Зовка Квідер, потовавці. У Хамбургу є данес дежівно, миглино. Чемірно стоїть бахате палаче об умазаним єзеру, ки се є розліло в серцю міста. Какор Боже око, тако модро і красно є то єзеро об лепих дневих, і богате палаче на окрок, кор блещі бисери, нанизані окрок белега врату буйне лепутице. Umazana megla se obeša danes okrog marmornih pročeli, okrog muzejskih kupol in razkošnih streh ponosnih cerkva. 100 ulic in kanalov vodi umazano staro mesto, ki se stiska med aristokratskim jezerom s prebogatimi palačami naokrog in med prostornim pristaniščem, polnim dima, šuma in krika. Črni čovni se zibljajo po nesnažni vodi kanalov, med starinskimi, visokimi in ozkimi hišami. Slikovite, rtaste strehe se dvigajo visoko v žolto meglo. Iz umazanih okn zija razcapana velikomestna beda. Po črnih ulicah se stiskajo prodajalne druga ob drugi, ozke in natlačene, polne svetovne šare. Tesne beznice se tlačijo vmes. O politih mizah sedi ubožen svet in se krepča molče s pijačo in jedjo. In nad pritličem se dvigajo nadstropja, polna pisarn, skladišč in delavnic. Ljudje hite, ne veš kam, ne veš zakaj. Kakor ogromno mravlišče je ta ogromni kup bizarnih, črnih, umazanih hiš. V velikanskem pristanišču se ziblje na stotine velikih ladij. Vmes hite parniki, sem in tja, ljudje se gnetajo na njih, na drugih se kopičijo ogromne vreče in zaboj. Neprestano tulijo sirene, parne piščali žvižgajo, verige rožljajo. Mastna, rjava voda, polna nesnage, kipi in vre, neprestano razburkavana od čovnov in parnikov. Ogromna skladišča se vlečajo od kraja do kraja, kamor pogledaš. Umazano blato se cedi povsod. Mrtvo zijajo v človeka nepregledne vrste slepih okn, kakor oči site zverine. Nažrla so se blaga vseh delov zemlje, od tal do vrha so polna in natrpana. Tisoč dimnikov bruha iz sebe črn dim. Zrak je gost in težak. Mostovi, ladje, ljudje, vse je črno, umazano. Vlažna nesnaga se cedi po kandelabrih in ograjah. Blazen nemir je povsod okrog. Mostovi se dvigajo in zopet spuščajo. Tam se naklada, tu razklada. Rjavi pomorščaki preklinjajo, parna sopara puhti od povsod, stroji rožljajo. Okrog voglov se potikajo sumljivi ljudje, tatovi, goljufi, vlačuge. Vse preži na plen, lačno in nenasitno. V veliki izseljeniški koloniji pred mestom vrvi tisoč ljudi. Zjutrajni vlaki so jih pripeljali iz vseh koncev in krajev Evrope, kakor črede ovac. Umazani in raztrgani se mečkajo Židje, Poljaki, Rusi, vse narodnosti, v ogromni sprejemni dvorani. Otroci jočejo, trudni in zaspani. Umazana prtljaga se valja po tleh, kovčki, blazine, cule. Ženske molijo, jokajo, jadikujejo, moški kovnejo. Uradniki delijo moške od žensk, potiskajo te na desno, druge na levo stran h kopalnicam. V predsobi jih slečajo do golega in spuščajo potem v kopel. Neprestano teče topla voda iz prh in nesnaga vseh krajev Evrope se oteka v kanale. Slaba, suha telesa vidiš, izžeta od bede, pohabljena že od rojstva, le malo lepih. Močnih ljudi. V drugem poslopju pospravljajo, perejo podlage, preslačijo ozke slamnice za na novo došle. Tisoči in tisoči so se že spočili na teh ležiščih, stokrat razkuženih, očiščenih od zarodkov bolezni in mrčesa. Kakor klade popadajo novodošleci, da si odpočujejo od mučne vožnje v zadahlih, natlačenih vagonih. 2, 3 dni so tu. Včasih 8 dni, potem dalje k dvoranam potovalcev.
Po dva in dva spuščajo v zdravniško sobo in od tod dalje na manjši parnik, ki jih vozi po 500 in več k ogromnemu oceanskemu parniku, pripravljenemu za odhod. Stotine in stotine ljudi prihaja, nepregledna človeška čreda. In ko stoji noga zadnji hip na evropskih tleh, prevzame uboga srca temen in grozeč strah. Kam gredo? Po kaj? Po srečo ali po smrt? Učakajo uspeha ali še večje bede, nego jih je izgnala od doma. In zajokajo ženske, ki so pobrale svoje otroke in gredo zdaj čez morje iskat nezvestih mož, ki so jih zapustili doma v pomanjkanju. Zajokajo dekleta, ki gredo k svojim ženinom v tuji daljni svet. In kdorkoli gre prostovoljno ali izgnan od bede ali krivde, vsakemu zatrepeta srce. Vsak se zboji in stoži se mu prvikrat po domači zemlji, bridko, grenko se mu stoži. Tam iz Rusije so, iz Galicije, z Ogrskega, s Krasa in iz Alp, od juga in severa. Kakor da so zbežali od zidanja babilonskega stolpa, tako govorijo vse jezike in narečja in med tisoči so sami, da se jim stiska srce od neizrekljive zapuščenosti in žalosti. Kdo ve, če se izpolnijo upi? Kdo ve? Kaj niso že zaznamovani s strašnim znakom na čelu tisti izmed njih, ki poginejo po amerikanskih rudnikih in tovarnah? Tisti, ki popadajo od gladu in bolezni po strašnih, neusmiljenih ulicah amerikanskih mest? Tisti, ki se je izgubil v tuji zemlji, da ne bo nikdar več glasu o njih? In gledajo si v obraz. Ali bom jaz, ali boš ti. Oba morda. Oh, oči so težke od solz in kakor obsojenci stopajo na ladjo. Iz krajev so prišli, kjer je zrak žlahten in lahek kakor peresce rožnega cvetja, a zdaj jih duši smrad teh ljudi, ki so se zgnetli v gosto gnečo kakor plahe ovce. Mirna in veličastna se razteza narava doma v nedogled, tiha in molčeča, a tukaj brez prestanka peklensko ropotanje, žvižg in pisk, grmenje, pokanje, blazen šum. Medli so, trudni, topo udani v usodo. Ne moreš se braniti. Zašel si v žrelo velike, ogromne, nenasitne zveri. Ne veš in ne slutiš, kaj se godi s teboj. Ne moreš nazaj, niti na desno ali na levo, samo naprej v žolto meglo. Zapuščen si. In vendar te pričujočnost tisoč drugih moti in muči. Nekam se skriti, nasloniti glavo kam in jokati sladko. A pred vsemi temi tujimi očmi jokaš in tvoj jok je grenek kot pelin. In zdi se ti, kakor da gre od tvojega srca 100 niti nazaj v kraj, ki ti je drag. Tam v ruski stepi, pod Tatro, kdo ve kje. 100 niti gre od vasi, k domači dolini, k domačemu hribu. Ladja se maje, napno se vezi, ki te vežejo z domom in z ljubimi, ki si jih pustil daleč proč od tod. Ladja se maje in niti se trgajo, da krvavi srce iz tisoč ran. Ladja se maje in tisoč src krvavi in trepeta. Sam si, otrgan od vsega, kar je bilo. Sam si in strah te je novega sveta in novega življenja. Ladja se maje, piščali zarjovejo in jeka gre po vsem umazanem hamburškem pristanišču, v globino zemlje gre, v daljne zapuščene vasi, 1000 mil od tod. Z Bogom. Ladja se maje. Z Bogom, oče in mati. Z Bogom, sestra, z Bogom, brat, žena, otroci, ali se vidimo še kdaj? Ljubica, kdaj se bodo srečale zopet oči z očmi? Ah, ladja se maje. In iz tisoč src je zbrizgnila bridka, rdeča srčna kri. Z Bogom, Evropa.